Kako se načrtno razvija telepatija? To je vprašanje, ki je definitivno dovolj pomembno, da se splača za njega posneti video vsebino in da vas malce usmeram. Veliko vas je, ki čute, da imate samodejno telepatijo. To pomeni, mama pomisli na svojo hči in letinjo, ona jo kliče na telefon. To je nekaj najlepšega. Pa vendarle, kaj pa načrtna telepatija? Zanimivo je, kako to zelo ljudi zanima oziroma nas je, a ne vse od nekdaj zanimalo in prav je tako s tem ni čist nič narobe, ampak danes bi ti rada povela pa stvari, kako lahko to delaš, predvsem zato, da ti bo dobro šlo in da bo vse tako, kot mora biti energijsko. Ne? Pripravila sem ti 4 točke in prva točka pravi, vkolikor želiš razvijati telepatijo, dajmo si pogleda, kaj je to. Telepatija je pošiljanje nekih misli oziroma sporočil preko energijskih kanalov neki drugi osebi. Kar je čisto ok. Pa vendarle bi rada nekaj tukaj poudarila. Dosti ljudje uporabljajo telepatijo zaradi tega, ker mislijo, da nekaj prav pa mogoče karmično gledano pa ni čisto prav. Ne? Jaz sem ti predlagala eno stvar in sicer, ko delaš telepatijo, okay, ko boš delo delala vse to, kar ti bom rekla, mogoče boš pa tudi želela to razvijati naprej, je prva moja točka definitivno, za katero jo hočem povdariti, nobene manipulacije. Če nekomu pošiljaš telepatijo, naj bo to res iz čistih namenov svetlobe. Ne pošiljati nekomu telepatijo, naj si nogo zlomi. Ne pošiljati nekomu telepatijo, daj odpoved v službi zaradi, ko greš ti meni na živce in jaz te v bistvu nočem več tam gledati. A veš, to ni v redu, to je ful huda karmična odgovornost in ogromno ljudi sem videla točno to dela. To pomeni, nekomu pošilja telepatijo, daj ti nekaj, a veš, daj te, zato da bo meni dober. A to ni v redu, če imaš nekom neke lekcije, pa tako naprej se mora na človeški način nekaj razdelovati, ni pa prav, da pošiljamo nekomu nekaj, kar ga bo spravil na slabšo pozicijo. Recimo, če ti mora neka uradna oseba, pa ne vem kaj, podpisati nek dokument, ki je, ne vem, samo služba tega človeka in ga ne bo spravila v nobeno slabo pozicijo za te, ker to dela vsak dan, lahko pa tebi nekaj dobrega prinese, ni problem poslati neko telepatsko sporočilo, a mi lahko prosim podpišeš nekaj, karkoli že hočeš imeti, ne. To ni problem. Ampak bolj bi jo rekla, da delite s telepatijo z odgovornostjo. To pomeni, kaj nekomu nekaj pošiljate, naj bo vedno zadnji namen svetlobe in da ste prepričani, da temu človeku nekaj ne bo oduzel ali pa ga dal na neko slabšo pozicijo, razumeš, ker to ni nekaj, kar hočeš energijsko karmično gledano na svojih plečih. A ne? Vedno lahko ti pošiljaš misli ljubezni, ne vem, pa si se z nekom skregal, deva se pogovoriti, de poklič me, želim urediti odnos s tabo. To je vse ljubezen, razumeš? Vedno lahko pošljaš telepatsko sporočilo svojemu otroku, pridi domov varno ali pa pazi na sebe, ko greš, ne vem, ko hodeš po pločniku. Razumeš, taka naj bo sporočila. Ta sporočila naj bo res polna ljubezni in vedno pri sebi, pri odgovornosti poglej, da ne pošiljaš ljudem nekaj slabega, zlo si z nogo, zato da te 2 meseca na službo, ne tega delati. Prosim, ne tega delati, ne sej take komunikacije, verjamem pa, da se jih ne boste. Torej, prva točka definitivno delamo s čistimi nameni, ok? Druga točka, dosti hočejo ljudje delati, pošiljati telepatijo, pa kar mislijo, da gre to kar tako, veš, kar z lahkoto. Dobro, nekateri imajo te sposobnosti, da treba pa to razvijati. Ne? In to je tisto, ko bi hotela ti danes povedati. Začni z pošiljanjem telepatije najprej z drobtincami, prijem spečeš kruh. Okay? Te drobtince zgledajo tako, da parkrat na dan pomisli na osebo. Ej, želim ti vse ful dobro, da poklič me. A veš, a pa, ej, a mi lahko prosim ti urediš. A veš, ti 5 sekund na misel. Pošljaš nekomu, kaj ti nekaj delaš, pa jo pošelj. Pa recimo, da lahko to narediš nekje, recimo, do 8-krat na dan. Sam misel, a veš, draga gospa, ta pa ta, mi lahko prosim uredite to pa to, hvala in naj vam angeli vrnejo tisto, kar si vi želite. Samo misel, mim gredi, kaj nekaj delaš, ali pa, kaj se voziš, seveda gled na cesto, ali pa, kaj se sprehajaš s kuškom, pa tako naprej. Skratka, meč te drobtinice. Jaz bi ti rekla, da najprej začni telepatijo delati na tak način. To pomeni, da najprej so te drobtinice, te drobne misli, ki samo pošiljaš. A ne? Potem na tretji fazi, torej tretji točki, lahko delaš to načrtno. To pomeni, da uporabiš neko meditacijo in prav pokličeš višji jaz te osebe in ji seveda pošljaš načrtno sporočilo. A ne? Ampak tukaj moraš ful že držati koncentracije, a veš, moraš ful že držati energijo. Zato bi jaz prej predlagala drobtinice.
Ne, ampak seveda se to da delati. Pokličeš višji jaz, torej duša te osebe in jo prosiš za pomoč in predaš sporočilo. In četrta točka, ne pa pozaba tukaj, je pa še definitivno ena stvar, angeli lahko tukaj pomagajo. Angeli, ti lahko recimo prosiš svoje angele varuhe, da se povežejo z angeli varuhi teh oseb, a ne, ali pa te osebe, s katero želiš vzpostaviti telepatski stik in prosiš, da želiš te pa te osebi predati sporočila, prosiš angele, da se oni med sabo povežejo, nadijo to mrežo ljubezni in dostavijo sporočilo. Tudi to lahko narediš. A ne. Skratka, to so eni taki triki. Zdaj, a boš to delo delala sama, seveda dobrodošla, dobrodošla, lahko ti pomagam tudi jaz. Prav telepatijo, sicer jaz učim 17. novembra na spletnem tečaju angelskih komunikacij, ful si vzamemo časa za telepatijo, poleg vseh ostalih stvari. Zaščita z angeli, komunikacije z angeli, prebiranje njihovih sporočil, angelska numerologija in še na spletu je posnetki so na voljo zavedno in številni podporni programi seveda in meditacije za zraven. Mogoče si pa zaželiš akademije kanaliziranja, ki ti bo pa seveda odprla te kanale, da lahko to počneš. To pa imamo, kdaj imamo to 10. 11. tudi na spletu, enako kot angelske komunikacije z vsemi urodji. Skratka, čudovite stvari nas čaka. Poglej si zaradi tega, ker so malo res odlično, avtorske tehnike so močne certifikate zadnji dobiš, ko jaz bom vesela, če ti lahko taka znanja predam še malce bolj globoko, verjamem pa, da ti je bila tudi všeč ta video vsebina. Želim ti veliko, čakaj, ti bom poslala telepatsko. Zato vem, da zdaj v tem trenutku veš, kaj ti želim. Skratka, da posebej in adio.